Mile Stanković, tri tekme so še ostale do konca. Prva je velenjski Rudar, ki ste ga tukaj v Domžalah, ko ga je že vodil Jernej Javornik, premagali z 2:0. Ja, zelo težka tekma, na koncu smo slavili, vendar moram poudariti, da je ekipa Rudarja zelo dobra ekipa. To so dokazali tudi zdaj, ko sem gledal posnetek v Triglavu, izredno čvrsta ekipa z kvalitetnimi posamezniki in mislim, da bo tekma v soboto zanimiva in predvsem za gledalce, kajti tudi mi smo tudi mi proti Mariboru odigrali eno dobro tekmo, tako da mislim, da bo v soboto ena prava tekma. Po porazu v Kopru ste naslednji dve tekmi se dobro pobrali, 2 remija proti Triglavu in Mariboru. Forma je v sponu? Forma je v sponu, fantje kažejo napredek, tudi v sami igri se vidi, da tudi pas steče, vendar jaz mislim, da nekako nam tudi sreča ne posluži, da bi tudi dali kakšen gol več, ampak čas bo pokazal svoje, tudi mi bomo pokazali zobe in zabili kakšen gol več. Zdaj ste nekako v vlogi lovca za Koprom, 3 točke je razlike, se obremenjujete kaj s tem? Ne, tudi fantje se ne obremenjujejo, tako da gremo iz tekmo v tekmo in mislim, da bo lestvica na koncu pokazala, na katerem mestu bomo končali, vendar tudi jaz mislim, da je ena dobra sezona za nami, tako da mi bomo šli vse 3 tekme do konca, na koncu bomo pa videli, kateri bomo. Najlepša hvala, srečno. Hvala.